Osrednji moto praznovanja je Župančičeva misel Gre tvoja misel soncu naproti, s katero želijo o pomoči knjig, znanja, kulture, strokovnih in prijaznih knjižničarjev obiskovalce knjižnice spodbuditi, da ta pozitivizem, da v bistvu vsak najde nekaj pozitivnega v sebi in potem tudi širi to v okolico, v kateri živi. Sploh v teh časih, v katerih smo, se mi zdi, da nam tega zelo primanjkuje. V sklopu praznovanja bodo pripravili 4 manjše prireditve in sicer... V oktobru planiramo zasaditi drevo. Novembra, ko imamo tudi dan splošnih knjižnic, bomo po mestu postavili knjigobežnice. Decembra pripravili tiskovno konferenco in potem januarja pa ta osrednja prireditev. Praznovanja 60-letnice, ob kateri si želijo preureditve prostorov, da bi postali moderni knjižnični center. Občina Črnomelj nam je že prisluhnila, izdelana je že idejna zasnova, verjamemo, da bo šlo to tudi naprej v izdelavo projektne dokumentacije, da bomo potem tudi vedeli, o kakšnih financah govorimo. Za nas kot občino je ključno, da imamo pripravljene projekte in potem seveda se lahko prijavimo na takšne in drugačne razpise. Da bo knjižnica še naprej hram učenosti ali kot je v nagovoru dejala direktorica, srce mesta in da se bodo ljudje v njej še naprej počutili dobro, sprejeto in varno. Zna prilagajati svoje prireditve in nekako bom rekel, ni več tista klasična knjižnica, čeprav še vedno to je, zna pa slediti novim trendom in to mi je všeč. Zato župan verjame, da bo dolgo ostala ključen dejavnik kulturnega dogajanja v občini.